28. februarja ob 20. uri se je v Rimokatoliški cerkvi začelo obdobje sede vacate, praznega sedeža. Kdaj bi lahko slišali tisti znameniti Habemus papam, imamo papeža? Kakšen bi moral biti novi papež, da bi odgovarjal izzivom časa, ki so pred Rimokatoliško cerkvijo? O tem v torek ob 20. v studio 5 z monsignorjem dr. Antonom Stresom, ljubljanskim nadškofom metropolitom. Vabljeni v našo družbo.